Lep pozdrav pri meditaciji, v kateri se bomo povezali s svojim izvorom, svojo dušo, z vsemi svojimi sanjami, željami, z vsemi svojimi potenciali. Udobno se namestimo, preprosto zapremo oči, lahko se uležemo, lahko se usedemo, kakorkoli želimo. Kar je pomembno, je, da nam je čim bolj udobno in da se maksimalno dobro počutimo v tem položaju. Sedaj se počasi osredotočimo na dihanje. Naredimo počasen dolg vdih, trebuh se počasi dviga. In počasen dolg izdih, trebuh se počasi spušča. Lahkotno vdihujemo in izdihujemo. In opazujemo, kako naše počutje postaja vedno bolj lahkotno, vedno bolj sproščeno. Vdihnemo v svojo glavo in jo sprostimo. Vdihnemo v vrat in ga sprostimo. Vdihnemo v obe rami in jo sprostimo. Vdihnemo v obe roki in jo sprostimo. Vdihnemo v zgornji del trupa in ga sprostimo. Vdihnemo še v spodnji del trupa in ga sprostimo. Vdihnemo v levo nogo in jo sprostimo. Pa vdihnemo še v desno nogo in jo sprostimo. Občutimo ta val lepe, čiste energije, ko smo samo z dihanjem sprostili svoje telo. Naredimo kak premik, če ga čutimo, če želimo, da se energija v našem telesu še malo premakne, če nam bo to prineslo še mogoče malo boljši občutek ugodja. Dihamo in ko izdihujemo, si dovolimo, da iz nas odhaja prav vse, kar ne potrebujemo več. Dajmo si jasno namero, da želimo biti srečni, da želimo biti radostni in da želimo biti svobodni. Dajmo jasno namero, da si želimo, da ima naše življenje res pravi smisel, da ob vsem, kar počnemo, občutimo strast in da imamo čudovite odnose z vsemi ljudmi, ki jih imamo radi. Dihamo in vse te svoje želje občutimo, kot da so se že uresničile. Zavedamo se, da na tem svetu nismo sami, da imamo podporo duhovnega sveta, da imamo podporo življenjske energije, da imamo podporo samega Boga, angelov, karkoli nam je blizu. Dihajmo in se samo odprimo svetlobi, odprimo se podpori in se zavedajmo, da nismo sami. Vse, kar si želimo, lahko pride k nam, samo če to dovolimo. Odprimo se svetlobi, odprimo se radosti in odprimo se svobodi. In preprosto samo občutimo, kako ta močna življenjska svetloba, življenjska energija prihaja skozi naše telo od zgoraj navzdol. Nas čisti, nas zdravi,
nas uravnoveša, nas opozori, katera prepričanja nam ne služijo in jih preprosto odstrani iz nas in nam da nova prepričanja, v kateri verjamemo vase, v kateri se imamo radi in v kateri zaupamo. Preprosto zaupamo življenju. Dihamo in občutimo to čudovito energijo v vsakem delčku svojega telesa, vsaki najmanjši celici, vsaki kapljici krvi. Samo dovolimo, da se polnimo z radostjo, svobodo in svetlobo. Dihamo in občutimo čisto vsak delček sebe. Smo svetloba, smo radost in smo neverjetno močni kreatorji, ki si lahko uresničimo prav vse svoje želje in prav vse svoje sanje. Dovolimo si sedaj, da ta energija še močneje teče skozi nas. Se osredotoči na tiste dele našega telesa, ki niso v popolnem ravnovesju. Odstrani blokade iz nas, odstrani temo iz nas, odstrani iz nas vsak občutek, da ne zmoremo, da nismo dobri in da nismo ljubljeni. Sedaj damo jasno namero, da se želimo povezati s svojo dušo, da želimo občutiti svojo dušo in le ta se nahaja nekje nad prsmi. Začnimo dihati v ta predel timusa in damo jasno namero, želim se povezati s svojo dušo, želim se povezati s svojim življenjskim poslanstvom. Želim vedeti, kdo sem. In preprosto razumeti smisel vsega. Še naprej dihamo v ta predel duše. Nič ni narobe, če čutite kako napetost, kake strahove. Samo dovolite si, da se ta predel sprosti, da lahko naša duša pride na plan, se izrazi, da si preprosto dovolimo živeti v skladu s svojo dušo in biti to, kar smo. Zdaj, ko pride duša malo bolj na površje, dajmo dovoliti, da še dodatna svetloba pride v naše telo, nam očisti vse strahove, ki jih čutimo kjerkoli v svojem telesu, nam očisti vse zamere, ki jih čutimo, nam odpihne vse skrbi. Samo še močneje vdihujemo to svobodo, svetlobo in zdravilno energijo, ki smo se ji odprli.
Kjerkoli v telesu čutimo napetost, samo dihamo v tisti predel, pošiljamo svetlobo v tisti predel in si dovolimo, da se zdravi. Samo zdravi, naj se zdravi, karkoli se dogaja v našem telesu, sedaj se vse zdravi, sedaj se vse uravnoveša, sedaj se vse vrača v optimalno stanje. Samo dihamo. In si dovolimo, da smo svetloba, da naše telo postane svetloba, da naša duša postane svetloba. In sedaj preprosto začutimo, da se naša duša zlije v naše telo, se popolnoma poveže z vsako celico našega telesa in si končno dovolimo, da naša duša pride na plan, da začnemo v popolnosti živeti sebe, izražati sebe. Dihamo in dovolimo, da nas ta občutek brezmejnosti, ta občutek svetlobe in ta občutek svobode napolnjuje znotraj telesa in tudi zunaj našega telesa. Samo čutimo, da se širimo navzven, da ne občutimo več omejitve svojega fizičnega telesa, prosto se spremenimo v čisto zavest. Začnemo videvati širšo sliko vsega, kar potrebujemo. Začnemo razumeti. Začnemo videti druge ljudi in vse odnose z očmi ljubezni, sočutjem. In globoko se zavedamo, da vse, kar se dogaja, ima smisel in da za vsakega obstaja njegova pot, ki je prava in je samo njegova. Dihamo, se širimo v tej zavesti, se širimo v svetlobi in se širimo v vsej svoji brezmejnosti. Občutimo, da smo povezani s celotnim planetom, z vsemi ljudmi. Občutimo, da smo povezani z vesoljem, ozvezdji, kjerkoli se nahajajo. Preprosto pa se samo zavedamo, da smo čista zavest in čista svetloba. Izgubimo občutek za prostor, izgubimo občutek za čas in samo smo. Vse, kar obstaja, je naš vdih in naš izdih. Čutimo, da je naša moč neverjetna. Občutimo, da imamo v vsakem trenutku podporo celotnega stvarstva. In vse, kar potrebujemo, je samo naša jasna namera, kaj si želimo. Naše želje so pomembne, saj nas vodijo v smeri izkustev, ki jih želimo izkusiti. Po
Pojdimo sedaj še globje v občutek, da je vse rešeno, da so vse naše želje izpolnjene. Dovolimo si, da se naša svetloba še močneje razširi. Dovolimo si, da se popolnoma raztopimo in da sedaj ostane samo radost. Ostanite sedaj v tem stanju toliko časa, kolikor se vam bo zdelo potrebno. Občutite energijo, uživajte v tej energiji in si samo preprosto dovolite biti to, kar ste. Svetloba.